končno branje smo sprejeli odlok o simbolih mestne občine Kranj. Tam veste, da smo lansko leto spremenili statut. Dejansko bistvena sprememba je, da smo vnesli grb v zastavo Kranja. Poleg tega smo uredili še ostale pravila o uporabi tako grba in zastave. Potem naslednja zadeva, ki je bila sprejeta, je bil odlok o pravilih cestnega prometa v mestni občini Kranj. Dejstvo je, da smo več kot 2 leti že od zadnjega odloka, no in morali smo ga uskladiti z zakonom. Tu se nanaša predvsem na znižanje glob ob parkiranju oziroma prekoračitvi časa, nepravilnem parkiranju in prekoračitvi časa. Iz 80 se zdaj globe znižujejo na 40 evrov. Ostalo smo pa še uskladili z potrebami v mestni občini Kranj oziroma določene pravne vrzeli smo zapolnili. Tukaj recimo bi omenil skozi več električnih avtomobilov in dovoljeno je dvourno polnjenje na posebnih mestih, kjer so nameščene polnilne naprave. Ponoči te omejitve ni, drugače čez dan pa do 2 uri. Poleg tega smo sprejeli tudi določene oziroma mestni svet novosti glede dovolilnic, glede tega, če se dovolilnice izrabljajo, potem dejansko sledijo kazni, no in to je bilo tudi v tem odloku sprejeto, kako se postopa. Naslednja zadeva je odlok o urejanju in vzdrževanju javne razsvetljave in prometne signalizacije. Tukaj gre samo za uskladitev z zakonom. V starem odloku, sprejetim pred več kot 5 leti, je bilo, da je možno podaljšati koncesijsko pogodbo za nadaljnjih 5 let. V zakonu stoji, da je možno samo za polovični čas, torej za 2 leti in pol. Mi smo v tem odloku to popravili, mestni svet je to soglasno sprejel. Potem imamo še obvezno razlago 4. člena odloka o izvedbenem prostorskem načrtu mestne občine Kranj. To je zelo pomembna zadeva, da čim več parkirnih mest ustvarimo pod površino, to se pravi, da ohranjamo zelene površine, in sicer bistveno je po tem novem odloku, sprejemanju odlokov, da se v bruto tlorisno površino ne štejejo garažne kleti in pa kleti, ki ne presegajo višine 2 metrov, 2,1 metra. Torej, možno je zdaj, ne da gre v bruto tlorisno površino, graditi podzemne garaže. Na to so nas opozorili projektanti. No in pa še zadnja zadeva, taka, ki je bila, je pa seveda soglasje k ceni storitev pomoči družini na domu. Bistveno pa je, da se za uporabnike ta storitev ne podraži. Večja bo obveznost mestne občine Kranj. Kot veste, že 20 let sodelujemo skupaj z domom za upokojence. Oni izvajajo to storitev za nas, no in dejansko podražitev, ki je, bo, kot sem dejal, bremenila samo mestno občino Kranj. V letu 2022 bomo za ta namen namenili slabih 800 tisoč, 760 tisoč evrov. Kar se pa kadrovskih zadev tiče, mestni svetniki in svetnice so skoraj soglasno, samo en glas proti, se odločili za razrešitev predstavnika mestne občine Kranj v svetu osnovne šole Jakoba Aljaža Elvisa Brandiča. Poleg tega pa so imenovali še predstavnika v svet doma upokojencev, to je Damjana Piškur. Potem imamo novega nadzornika, nadomestnega člana v nadzornem odboru mestne občine Kranj, in sicer Viktor Mohorič, ker se je Alenka Podbevšek izselila iz mestne občine Kranj. Irena Dolenc pa je bila imenovana v nadzorni svet Komunale Kranj in zamenjala je Nejca Koprivška. Mestni svetniki in svetnice so dali tudi soglasje k kandidaturi za ravnatelja osnovne šole Staneta Žagarja, in sicer Jože Povšin pa
Marko Popic sta kandidata. Kar se tiče pa premoženjskih zadev, bi tukaj sam to povedal, da smo izvzeli nekaj parcel iz javnega dobra, in sicer tiste, ki se nahajajo v posestvu Brdo. Gre za to, da smo z javnim zavodom Brdo sklenili dogovor o prodaji teh zemljišč to se pravi javnemu zavodu Brdo. Ostalo so pa neke manjše premoženjske zadeve. Lahko pa še to povem, da je mestni svet soglašal s razporeditvami v okviru načrta oziroma proračuna za leto 2022. Razlog je v tem, da so se nekatera dela zavlekla, tako da jih dokončujemo v letošnjem letu. Poleg tega pa nekaj sredstev ne bomo porabili, gre predvsem za to, da je nekaj razpisov še ne bo razpisanih, tam, kjer smo predvideli tudi lastno udeležbo, in zdaj to lastno udeležbo namenjamo za dokončanje določenih projektov, ki smo jih imeli v proračun leta 2021, pa se žal takrat niso zaključili. Evo, to je bilo vse na 32. seji včeraj. Ja, zakaj ste se odločili, da omejite polnjenje na 2 uri na dan električnih vozil? Ja, vam bom kar iz lastnih izkušenj povedal, ne? Ker dejansko nekdo parkira avto, da mu ni treba plačati parkirnine, in nekdo, ki nujno potrebuje polnjenje, potem seveda tega ne more storiti, ker ljudje pač nekako parkirajo po cele dneve te avtomobile in več ali manj so vse občine zdaj sprejemajo ta odlok, ne. Tako da, ja, zaradi tega, da damo možnost tudi ostalim, da polnijo, teh električnih avtomobilov je skozi več in seveda potrebe so skozi večje. A se kaj bojite, da bi se parkirna kultura, ne glede na to, da gre za uskladitev z zakonodajo, poslabšala zaradi nižjih glob prekoračitev? Ne, mislim, da ne. Saj tega ni toliko veliko, tako da še vedno je 40 evrov kar dovolj, oziroma v tem polovička 20, to je še vedno kar dovolj, no. Tako da jaz mislim, da glede na značilnosti nas Gorenjcev, mislim, da bo tudi to zadostovalo, da se ne bo kultura spremenila. Jaz bi sam vprašal, včeraj bilo rečeno, da je Slovenskim državnim gozdovom ti parcele se prodali. Ja, Slovenskim državnim v okviru, zato ker oni delajo za njih, ne. Ja, pardon. Mene pa zanima, zahteva je bila za sejo, da bi ponovno obravnavali igralnico. Je to zdaj ad acta, kaj ste se odločili? Ne, zahteve ni bilo. Najprej so pač zbrali, gospod Zoran Stevanović je zbral zadostno število teh podpisov za sklic izredne seje, potem so 3 svetniki in svetnice ta podpis umaknili, tako da ni bilo dovolj teh glasov za izredno sejo. Glede na včeraj, kar je bilo izpostavljeno strani svetnice gospe Dolenčeve, kot sem dejal, zadevo bomo dali v statutarno pravno komisijo in bodo oni podali svoje mnenje o pravilnosti izvedbe te dopisne seje.